vsako 2. in 4. sredo v mesecu, med 6. in 7. zvečer. Ozrli se bomo globje, višje in širše. Skupaj z vami se bomo sprehajali tudi po poteh skrivnostnega in odkrivali neznano v tematski oddaji Odstiranja. V prelepem pomladnem večeru sva se z intuitivno svetovalko Matejo Vavtar podali k sveti Hemi, Emi Krški nad Globasnico, in nastala so odstiranja, v katerih sva se dotaknili občutljivih tem, kot so žalovanje, soočanje s fizično smrtjo, črna magija, kako se zavarovati pred slabimi energijami, raziskovanje samega sebe in ozaveščanje vzrokov za težave, ki pomembno vplivajo na kvaliteto našega življenja. Kaj nam sporočajo občutki, kot so že videno, že slišano, že čuteno, pa o moči misli in ljubezni in o namišljenih prijateljih otrok sem se med drugim pogovarjala z Matejo Vavtar. Pred mikrofon sem jo povabila Barbara Polutnik-Brusnik. Mateja, vstopaš v matrico prostora in časa, kjer vidiš slike iz preteklosti. Lahko tole razložiš, kaj torej počneš? Ja, mogoče malo podrobnejša razlaga za ljudi, ki nekako še ne obvladajo tega računalniškega jezika. Mladini je ta pojem vstopanja v matriko prostora in časa zelo blizu, zato ker so zelo vešči tega računalniškega jezika oziroma tega logičnega povezovanja. Lahko si pa to predstavljamo, kot da imamo eno ogromno knjižnico informacij, torej knjigic s vsem mogočimi podatki, in mi jih sabo nosimo. V bistvu smo mi del tega in imamo možnost, tako kot zdaj na telefonu, recimo imate geslo, da vstopite, na računalniku imate neko geslo, da vstopite. Tako imamo mi tudi geslo, da vstopamo do teh knjig, s temi, oziroma nekih mapic, ki si jih lahko predstavljamo kot na računalniku, do teh informacij. Ta vstopno geslo je zelo enostavno. Prosim, rad bi vedel, zanima me, pomagaj mi. Torej, tako iskreno, pristno, tisto srčno, nekaj želim zvedeti, nekaj rabim, nekaj me obremenjuje. In skozi mojih 18 let dela se je nekako razvila. Meni ta trenutek po moji razumski logike najbližji pojem zdaj ta matrica prostora in časa, zato ker se gibam v bistvu skozi različne prostore in skozi različne čase, torej tudi kraje in potem tudi terminsko različne čase, da pridem do nekih informacij, ki so zapisane tako v našem DNK-ju, v naših celicah, in jih vlečemo iz naših preteklih življenj. Torej, če nekdo pride do mene in me vpraša, jaz imam pa težave z odnosom z svojim partnerjem, mi lahko na nek način poveš, kaj naj tiši skupaj, ne? Ali pa narazen. Ne? In takrat, ko se to začnemo pogovarjati, se jaz odprem tem možnim vsem mapicam, ki se takrat okrog mene, ali knjižicam, ki se razvrstijo, in tiste prav padejo ven, ki so poklicane, da dajo ta odgovor. Smisel vsega je v bistvu prepuščanje. Jaz se prepustim temu, da si dovolim sprejeti te informacije, ki so pa nam vsem skozi na razpolago. A je dovolj, da samo ozavestimo, zakaj imamo neke težave, ali so potem potrebne tudi terapije, ali kako naprej? Ja, že za tem, ko se midva pogovarjava, ne, da vzamem en tak primer, ko smo ga zdaj navedle, da imaš nek partnerski odnos, ki je težaven, in se medve pogovarjave o temu. V tistem trenutku, ko se te knjižice odprejo, ko se ta fokus, da točno torej beremo točno to knjižico, jo mi tudi ozaveščamo. In se pri nas avtomatično spreminja odnos do tega sočloveka. Zdaj ga imamo recimo zelo nas kontrolira, ljubosumenje, nikamor nas ne pusti, vse nas kliče, kjerkoli smo, ne dovoli nam prijateljica. In ko midve odpreve recimo pa vajno prejšnje življenje, ki je bilo pa povezano tako, da je ta človek tebe v nekem neurju nekje zgubil in je potem vse življenje, ki mu je ostalo, iskal to izgubljeno osebo, torej tebe, je on v sebi mogoče 30 let gradil nenehen strah, upanje, da te bo nekje našel, nikoli ni sprejel tega, da si umrla,
In da te je skozi iskal in je vsak večer prosil Boga, daj mi priložnost, daj mi prosim neki namig, da jo najdem, daj mi pomagaj. In ko se je staro in ko je prišel v leta, ko je vedel, da bo težko, da te bo še kdaj srečal, je prosil, jaz bi si tako želel še enkrat doživeti in nekaj preprečiti. To so naše čisto iskrene želje. In takrat smo v nekih čustvenih, zelo močnih situacijah. Takrat mi naredimo neke vrste pogodbe samo s sabo in se tudi potem na nekem višjem nivoju kot dve duši dogovorita, da one dva še enkrat to podoživita. Vendar malo drugače. In zdaj se tukaj recimo srečata in imata problem, da ti recimo ne dopušča partner svobode, ko pa ti to razumeš, ko mi dve torej odpreva, ko to ozavestiva, takrat pa ti začneš njega drugače gledati. In ker ti spremeniš odnos same sebe, do njega, se avtomatično spreminja, se torej odkodira ta tvoja neka trenutna stiska, zakaj me skozi kontrolira, zakaj mi je ljubosumen. Se takrat ti nekako osvobodiš tega, postane sproščena in razumevajoča do njega. In v tistem trenutku tudi on izgubi potrebo po tej manipulaciji s tabo ali kontrole in tako se ta odnos potem drugače razvija. Ne? Zato v takih situacijah jaz svetujem, da me poiščejo, ko spet pride neki novi, neka drobna iskrica, nekega pod tega strahu, da se potem podrobno pomenimo, raziščemo. Če pa so to neka bolezenska stanja, ki so recimo zapisana v telesu, takrat se pa dogovarjamo tudi za terapevtsko delo, zato ker takrat je pa treba tudi na drug način temu pristopiti. Ne? Torej globje je treba v bistvu z neko terapeutiko, z nekimi vajami, z nekimi podobnimi stvarmi še nekako globje iti in dovoliti, da se potem ta bolezen tudi fizično na telesu začne zdraviti, bi lahko temu rekli. Zdaj si omenila ljubosumje, kako je lahko obremenjujoče. Prej si omenila, preden torej smo začeli snemati ta pogovor, da je lahko pa tudi pogubna ljubezen, lahko nekaj tudi o tem. Ja, imele so eno zelo lepo izkušnjo, ko so se pogovarjale o naših mislih, čustvih, namerah. Malo ljudi se zaveda, da naše misle so izjemno močne informacije, ki jih mi oddajamo, tako do sebe kot do drugih in da se avtomatično manifestirajo. In pogovarjali smo se o enem primeru, da je tudi ljubezen, če nekomu pošiljamo ljubezen, naša namera je čista, da ne bo pomotetle. Ampak mi s tem, ko pošiljamo ljubezen, manipuliramo, torej nekaj spreminjamo. In dala sem primer starca, ki sedi v oknu in gleda kokon, ker se počasi prebuja metulj in temu metulju je zelo težko. Mislim, da poznate to zgodbo. In takrat je starcu hudo, po kakšni uri, dveh, ki ga opazuje, gre po mehne škarjice in počasi prereže ovojnico kokona in metulj nedozorel, pade ven, se otepa in na koncu umre. Torej, nama je dalo to malo razmišljanja, ne? Da včasih za to pretirano ljubeznijo, skrbjo, ne dovolimo temu, da se razvijajo ali naši otroci, ali naš partner, ali ne vem, naši starši, včasih hrabri, da ostanejo sami, da dobijo neko izkušnjo, da se lahko prekalijo, dobijo s tem, ko devajo one več energije v preizkušanje, razvijajo nove ideje, nove rešitve, s tem se potrjujejo, so bolj samozavestne. Jaz mislim, da je to v bistvu globalno tudi neki problem naše sedanje družbe, ker so nas nekako sistemi naučili, da skrbijo za nas in mi to kopiramo potem tudi v svojo celico družine in potem dobimo otroke, ki jim je vse brez veze, ki jim je vse nezanimivo, zato ker nimajo te možnosti, tudi če se potovčejo, tudi če se, ne vem, stepejo, da se takrat kalijo, da takrat gradijo neke odnose do sebe in do drugih. Ne? Tako da, ja, ljubosumje je lahko zelo velika ovira, seveda pa še bolj pa ta strah te posesivnosti ali pa to, da drugi za nas delajo, ko potem nimamo tega izziva. Ja. Naravno morda ni najbolj primerna beseda.
Kar pojmujemo kot nadnaravno, je vendarle čisto naraven del nas, ki pa ga v veliki meri ne poznamo, česar ne poznamo, tega se bojimo in kar v nas vzbuja strah, pa običajno označimo z negativnim predznakom. Mateja, kako ti dojemaš vse to, kar običajno označimo kot nadnaravno? Ja, tudi jaz se ne strinjam v bistvu s tem paranormalno ali pa nadnaravno. Prav, to v bistvu nekako zadovoljimo razum, da vemo, o čem se pogovarjamo, ne. Prej smo se peljale in se pogovarjali o tem, kaj če bi zdaj stale pred eno veliko njivo koruze in bi nekaj noter šušljalo, ne. Kaj bi se nama vse porodilo, kaj vse lahko pride ven. In Bog ne daj, da se kaj tam noter zarožljane, ki sploh ni primerno v tej koruzi. In pol bi medve dobile, ne vem, slike raznih, vse mogočih najnih strahov, na koncu bi pa srnica prišla ven, ne. Ja, dokler mi nekih stvari ne poznamo, dokler se z njimi ne srečujemo, ali ne razmišljamo, ali ne začutimo, ne govorimo, so lahko to za nas nadnaravne, torej nam nerazumsko razložljive stvari. Okrog nas je tisoče svetov, tisoče biti, ampak mi, ker se nismo naučili tega zaznavati, ker nismo tega razvijali ali prebujali teh nekih svojih zaznav, so nam lahko te stvari zelo nenavadne in so nam kar na robu nekih, bom rekla, res tistih mejnih sprejemljivosti. In sigurno, česar ne poznamo, se mi načeloma bojimo, ker ne znamo to nikamor umestiti in ker nam je tuje. Je pa takole, žal se potem s tistim, ko mi gremo v ta občutek strahu, kar je sicer normalno, mi potem dajemo priložnost v bistvu neke vrste še močnejši intenziteti tega, kar nas straši. Ena dobra taka zadeva je, ne, tudi če mi lune v nekem oblačni noči ne vidimo, še ne pomeni, da ne obstaja. Oziroma nekdo me vpraša, a verjameš v ljubezen? Pravim, ja, verjamem, ampak ne moreš je prijeti. V bistvu vsak jo lahko čisto po svoje opiše, ne? Je zelo subjektivna zadeva. Tako da žal živimo v eni civilizaciji, ki se je zelo vrnila na to fizično dimenzijo. V zadnjih 20 letih, ker seveda enkrat imaš nek limit, eno mejo, in v zadnjih 20 letih se izjemno razvijajo pa še prebujanja nekih teh dodatnih zaznav oziroma občuti. Želimo pač to nekako na ravni razuma, ker to je seveda mi rabimo zmeraj filtrirati skozi razum, da to potem tukaj analiziramo, postavimo fizično dimenzijo, uporabljamo, rabimo seveda nekako trajanje. Zdaj že vsi vem, ko govorimo o avričnem polju. 20 let nazaj je bilo to skoraj, o čem govoriš? Ma dej, ne verjamem, ne? Kljub temu, da smo že imeli potem Kirilanove fotografije. Zdaj se o orgonitih pogovarjamo, o orgonu se pogovarjamo, spet rijemo eno ledino, ne? Čez 10 let nam bo to mogoče že popolnoma raziskana metoda vsega. Tako da to so zmeraj neke prebujanja in mislim, da živimo v času, ko se zmeraj več tega prebuja in da nam bo to zmeraj bliže. Tako da vse, kar je nenaravno, nadnaravno, nerazložljivo, ima od zadaj zmeraj na koncu neko, bom rekla, materializacijo, da naš razum to lahko potem potrdi. Sam rabimo čas, da to raziščemo. Ko smo ravno pri stvarih, katerih se ljudje običajno bojimo, smrt je zagotovo ena naših največjih strahov. Kaj se dogaja v trenutku fizične smrti? Verjetno je izjemno individualno doživetje, pa vendar je zagotovo nekaj skupnih točk. Ja, se strinjam. Mislim, da smo civilizacija, ki je najbolj daleč od smrti. Torej, pojmovanje smrti in sprejemanje tega. Bojimo se, zato ker smo tako navezani, se bojimo izgubiti drug drugega, to je zelo velika travma. Drugo je, da nekako nimamo verovanja v ta krog življenja, da se to nekako vrti, ne. Še zmeraj je dokaj zasidrana ta miselnost, da ni reinkarnacije, da se ponovno ne rojevamo, ampak da potem nekako, ali če smo bili slabi, obstanemo v nekih, bom rekla, slabih vodah, čeprav jaz to slabo dobro zelo nerada uporabljam, ker jaz trdim, da je vse
eno, ker je vse del nečesa, ker nima nekega minus plus predznaka. In smrt kot taka, z mojimi izkušnjami, ob teh, ki so nekako recimo bili del mojega življenja, ki smo šli skozi težke bolezni, pa smo se poslovili, ali takih ljudi, ki smo jih iskali, ki so se odločili sami, da odidejo, torej naredijo samomor, do mogoče nesreč, ki so bile težke in smo jih potem nekako probali razumeti, ker nismo dobili odgovora, zakaj se je to zgodilo. So stvari take, da se mi nekako bojimo nekega fizičnega umiranja, torej bolečin in vseh teh bolečin zapustiti vse to, kar imamo, ali prizadeti te svoje drage, da jih zapuščamo, vidimo njihovo bolečino. To so tiste težke stvari, recimo. Vsekakor pride, zelo je to individualno, se strinjam s tabo, Barbara. Ne moreš vse dati v en koš, ampak zdaj bom tako malo izpostavila mogoče neke mal skupne točke. Velikokrat, ko se poslavljajo ljudje, ko pridejo do te točke, da že nekako delajo, jaz temu pravim inventuro, da nekako sestavljajo stvari, da se s tistimi, ki so jim bile najbolj težke, primer, ne vem, skregano z očetom, se takrat oče kar pojave in v neki ali dementnem ali nekem stanju agonije pogovarjajo, nekako razrešujejo ta notranji neki konflikt, ki so ga imeli, da so mu neki zamerili, pa niso mogli spustiti. Tako da to je ena točka, ko se mi recimo, ko smo v boleznih ali starosti, da imamo takrat pred koncem, ko zapuščamo to zemljico, imamo neke svoje notranje bitke, neke svoje poravnave. Velikokrat se mi dogaja, da takrat, ko spremljamo nekoga, ki gre, recimo, je na temu, da se sam odloči, ali bo ostal, ali bo šel, se okrog njega dejansko svetlobna bitja izriša in tudi je lahko nekdo bližnji iz njegovega družinskega kroga, torej ki je že na drugi strani, da ga na drugi strani vabi oziroma ga pomirja, ga čaka. To se velikokrat izriše in da so ta svetlobna bitja jaz ne bom rekla, da so to angeli, ne bom rekla, da so njegovi domači, ker včasih dobim podrobno informacijo o temu, bom pa raje uporabila splošni izraz, da so to svetlobne bitje, ki so neki varuhi tega prehoda, da mi čutimo varnost, da smo sprejeti, da torej smrt kot taka je konec nekega obdobja, je konec na nekem nivoju in da potem, ko mi umremo, torej zdaj se že dejansko veliko pogovarjamo o dušah, ne? In da vemo, da duše ni mogoče 100% v mojem telesu, ampak je, ne vem, 70%, 30% je pa nekje drugje, da ko se ta največji del poslovi, da se takrat ko neka zvezdica, vse te energije povežejo z svetlobno hitrostjo v eno zvezdo, ki žari in ki je potem kot neka kozmična inteligenca. In da takrat mi doživimo praznik, ker mi se v bistvu vrnemo domov. Ta domov je tisti dom v svoje bistvo, obogateni z tisočimi novimi izkušnjami, informacijami, znanjem in da je to takrat za nas praznik. Žalovanje je naš vseživljenjski projekt. To ni zaključeno za smrtjo in nimamo pravice nikoli soditi, kako žaluje drug, niti kdaj naj se to konča, ker to je tako dolgo kot naše življenje, vsi razni dogodki, prazniki, rojstni dnevi, mi se bomo zmeraj spomnili tega človeka, zmeraj bo nekako z nami in tudi imamo možnost na nek način začutiti te svetove, ki se med sabo povezujejo, ne. Tako da imamo možnosti, da nas pridejo pozdraviti, da smo v kritičnih situacijah, smo primere, ko so mi povedali, da so skozi prometne leteli v neverjetnih situacijah in so videli nečakinjo, ki je bila pokojna punčka, 12 let stara, kako ga je pograbila in pod volan zatisnila, ki je letel pod tovornjak, recimo, ni jim jasno, kako je preživel. Torej, imamo neke možnosti nekega pravim, več svetov, ki je okrog nas, ki nam pa v bistvu tudi ti, ki so na drugi strani, pridejo pomagati, takrat, ki jih rabimo, ki jih pokličemo in se nam včasih manifestirajo prav na tak način, ko so se samo oni lahko odzvali, ali je to njihov vonj, ali je to neki dogodek, ali se nam skozi električne naprave, to je najbolj blizu, ne, se nam nekako pokažejo. Tako da nas opozarjajo na to, lejte, niste sami, tu smo,
skupaj smo ves čas, prisotni smo, vendar smo v drugačni obliki, ne. In pravim, mislim, da smo trenutno zelo daleč od tega, da bi lahko razumeli, da bi nekako se mirno poslovili, da bi se lahko spustili drugega. Žal, mislim, da so to ene zelo boleče stvari, ki rabijo sočutje, rabijo spoštovanje drugega. Odstiranja. Oddaja, kjer bomo prestopili meje. Črna magija, bela magija, sliši se srhljivo, morda ravno zaradi tega, ker o naštetih stvarih nimamo nekega pravega znanja, pravih informacij. Pa Mateja, morda ti kaj več o tem? Ja, mogoče tukaj pa res moje zelo subjektivno mnenje in izhajam popolnoma iz sebe. Torej, jaz nisem neki zagovornik slabih, dobrih energij ali nekih konceptov, ki razločujejo stvari. Vse ima svoje mesto in vse je Božja kreacija. To naj nam je vodilo vsega. In imejmo do vsega spoštovanje. Torej, najprej se bom taknila tega črnega dela. Črna magija, prekletstva, uroki. Lejte, ja, obstajajo stvari, tudi bela magija, pomoč. Vse to so, jaz temu pravim, miselni konstrukte. To pomeni, da mi zamislime, vso to zadevo skreiramo, lahko gremo tako, da nekoga že s tem, ko ga samo preklejemo v posebnem čustvenem stanju, ko smo mi tako ranjene, mi tako intenzivno tega človeka preklejemo, da mu dejansko urok zapičimo direktno. Tuf, ne? Samo pomislimo ali izrečemo in smo to na njega zabodli smo ga s tem in zaznamovali. Zdaj pa še, če dodamo še, ne vem, tvoje otroke pa otrok, ne, tuf, smo že dali na linijo. Če gremo pa v to, da delamo v bistvu neke vrste rituale, ker se, žal v Sloveniji se veliko tega uporablja, vozijo se razne zadeve iz, bom rekla, vse povsod tudi iz južnih republik, skozi tudi blagoslovljeno vodo, da želiš nekoga imeti pri sebi, ker si tako obupan, ker si tako sam in potem se zaljubiš nekoga, ki ni čist prepričan, če bi bil s tabo in tukaj se plačujejo stvari. In se potem naročajo zadeve, da se to delajo na, ne vem, sveti vodi iz Medžugorja ali ne vem, kakšnih drugih svetih krajev, kot v smislu ljubezni. A je to zdaj črno, a je to belo, v bistvu manipulacija. Pravim, jaz to črno-belo dajem preč, ampak poznam ogromno stvari, ki so plačljive in ki jih uporabljajo ljudje, zato da ponavadi to počnemo, zato da smo v neki stiski. Imamo neki strah od zadaj, ali koga zgubiti, ali ostati sam, ali zato, ker nam neki ne uspe, drugemu pa uspe. V glavnem, strahovi so tisti osnovni, ki se mi potem tega nečesa polotimo. Jaz bi tako rekla, da črno-bele stvari, ki jih mi uporabljamo, so tudi to, da mi naredimo, recimo, ne vem, svečo prižgemo, damo molitev, damo neko navodilo, neko prošnjo in zato, recimo, ne vem, damo na mizo še ta kruh zraven. Vse to je v bistvu že neke vrste ritual. Vse to je neka manipulacija. Zdaj pa kakšen je namen od zadaj, ne? In da mi potem to z neko, bom rekli, čistostjo opravljamo, toliko je potem tega tudi možno, da pošljemo v svet. Če imamo mi strah pred nečim, da nas bo nekdo izdal, da nas bo prizadel, mi takrat še bolj vrata temu odpiramo, ne? Ali pa tudi to, da ne sprejemamo ljubezni, v bistvu zapiramo vrata pred tem, da ne sprejmemo od nekoga, ki nas pa recimo izrecno globoko ljubi, pa ničesar drugega ne počne, ko vsak večer prosi, da lahko sprejmeš mojo ljubezen, ne? Tudi to so v bistvu neke, bom rekla, močne naveze, ki nas lahko zelo močno vežejo. Jaz bom tako rekla, sama sem sprobala kar nekaj zelo nenavadnih, grobih, skoraj življenjsko nevarnih manipulacij. Mene je mama enkrat postavila vprašanje, ki me je zadelo sprva. Rekla, kaj si ti zbudila v tem človeku, da je imel to potrebo? In to, mene takrat sesulo, ampak meni je to ključno vodilo.
Tudi zdaj, ko pride do mene ljudje, ki je zelo očitno, da se nekaj z njimi dogaja, da se jim v bistvu zapirajo vsa vrata, da imajo nenavadne stvari, da se kar kopiči nekaj slabega na slabega, bolezne, umiranja, posli ne grejo, kar se suvajo se zadeve. Takrat je zelo dobro, ponavadi oni že kar posumijo na koga, s kom so skregani, kaj se jim dogaja. Takrat jih jaz presenetim malo in jih vprašam, glejte, ali ste toliko, si res želite to, da to počistite? Potem drugo vprašanje, kaj je, če si res želite, potem pojdite v tisti največji preskok, ki ga lahko naredite in temu, na katerega ste vi ves čas mislili, v bistvu ste ga vezali na sebe, mu začnite pošiljati ljubezen. Ker boste to potrebo, katero vi nekako čutite, da jo on ima do vas, da imate neko zanko, da boste razprli to zanko. In to je največji preskok, ko ti začneš v bistvu vse tisto blagoslavljati, se zahvaljevati in razumeti, zakaj ima ta človek to potrebo, potem se avtomatično razklene ta zanka in se čisto spremeni odnos in tudi kar nenadoma stečejo stvari. Se pravi, je ljubezen odgovor na vprašanje, kako se pa zavarovati pred temi slabimi energijami, črno magijo, uroki in tako naprej. Zdaj, ljubezen, kaj je pojem ljubezen? To, če bo vprašali vsakega, bo vsak imel svojo verzijo tega pojma, ne? Jaz bi prej rekla, da je neke vrste spoštovanje tistega človeka in odprtje srca, da ga mi vidimo kot, bom rekla, glih kar rojenega otroka. Torej, tistega nedolžno čisto bitja, ki si je potem zgradil sistem, zakaj on tako funkcionira, kot funkcionira, ali bomo mi radi povedali, ja, ta je pa hudoben, ta mi pa nagaja, ta je pa tega že zafrknil, veš pa onemu je to pokradil. Mi se ne vprašamo, zakaj je zgradil tak sistem, ne? In jaz zmeraj potem pravim, pet pa poglej, ko se je rodil. In kaj je potem vse živo doživo, da je on zgradil tako potrebo delovanja. In ko ga ti tako razumeš, potem se to razklene. Jaz bi rekla, ne mogoče, ja, ljubezen, ampak bolj spoštovanje njega, kdo v biti je on, ne? Ko ga tako, recimo, sprememo, se potem veliko stvari spremeni. Že videno, že slišano, že čuteno. Kaj nam sporočajo ti občutki? Ali morda, da pravzaprav podoživljamo nekaj, kar se je enkrat že zgodilo, ali je to neko v smislu preroštva, kaj se bo zgodilo, kaj naj s temi občutki počnemo, kako naj jih doživljamo, kako si jih naj razlagamo? Ja, jaz veliko hodim po Sloveniji tako prostovoljno, če me povabi ljudje, da so radovedni na to tematiko in se potem sedemo in se pogovarjamo o temu. Mi skoraj povsod povejo, ja, jaz sem prišel na en kraj, ko veš, čist nič, še nisem bil tam, pa čist nič prej nisem vedel, pa vse poznam. Ali pa sem bil v službi, pa so se vrati odprli, sem točno vedel, kdo bo prišel noter, ne? Ali pa pomislil sem, pa me poklical, ali pa ta trenutek sem vedel, da mi bodo to pa to javili. Torej, ja, slišano, videno, doživeto. To je tak, ne? To je zdaj spet moja razumska razlaga s vsemi temi izkušnjami. Če bo še kdo karkoli dopolnil, karkoli vedel povedati, mu bom jaz hvaležna. Ampak pri meni je tukaj znanje tega, da smo mi povezani zelo močneje v kolektivni zavesti, torej celotne frekvenčne mreže. Da če si mi znamo predstavljati, da smo mi zdaj ena sama frekvenca, da so to vse samo nitke, kaj ene tkanine, predtkane sem pa tja, da če ti potegneš na enem koncu nitko, bo na drugem zazvenela. Da se mi tako ena drugega priklopimo v trenutku, s tistim, ko smo bolj čustveno povezane, lahko zaznamo, da nas bo poklical, ne? Torej, se mi na enem drugem telefonu, torej tistem kozmičnem se pogovarjamo. Ali to, da pridemo v nek kraj, lahko, da smo dejansko bližji na tem kraju, ali pa je bilo v bistvu preko kolektivne zavesti nam sporočeno, le to pa takole izgleda, da je bil odtis neke vrste poslan v naše informacijsko polje. Ker ne smemo pozabiti, mi imamo samo 10% našega uporabljenja možganov. 90%, to je taka masa,
iz tega nezavednega in te povezave, da smo mi močno senzibilni za vse drugo, kar je okrog nas, da lahko dobivamo vse te informacije. Jaz predlagam, da če vas to moti, ali pa ste pozorni na to, recimo, da se to pogosto dogaja, da si dovolite to zapisovati, da si zapisujete to in da se ne bojite, da je nekaj z vami narobe, ampak začnete raziskovati, ker boste opazili, da ste senzibilni, veliko bolj ste občutljivi za te informacije in da je to del vas. Tako, ko so eni ljudje recimo zelo občutljivi za to, ker imajo nizki prag bolečine ali pa ne marajo nič toplega, tako ste vi bolj občutljivi za te informacije, da prihajajo do vas, da prej začutite, kdo bo prišel skozi vrata, da začutite, kdo vas bo poklical ali da celo znate predvideti nekaj. Mene so recimo poiskali ljudje, ki se bojijo sami sebe. To pomeni, sanjal sem ali pa čutil sem, da bo sosed umrl in se je to zgodilo. Ali pa v šolo sem šel, pa sem bil na nek način prepričan, da se bo danes pa nekaj nekomu zgodilo, pa si je najboljši prijatelj nogo polomil. In takrat se oni začnejo bati sebe, ali to oni sprožajo. To je treba raziskati, take stvari. Ali imamo mi v sebi potrebo, moč, da manipuliramo torej z drugimi, ali pa samo dobivamo informacije, da nas naprej opozarja. To pomeni, da nosimo v sebi to občutljivost, da lahko na nek način začnemo to razvijati, da lahko to preusmerimo kot pomoč ljudem, da jih lahko opozarjamo na te stvari. Ne? Torej, jaz pravim, to je eno široko polje, ki bi ga rabile medved tako po enih segmentih zdajle razlagati, ker so to so v bistvu ogromno informacij, ogromno izkušenj in jaz bi sam to predlagala, da si jih zapisujete, da se o tem pogovarjate z ljudmi, ki se s tem nekako že ukvarjajo in da ne zapadate v paniko oziroma da se ne počutite, da ste drugačni ali da je z vami kaj narobe. Včasih mi vprašam, a sem jaz nor, ko se mi to dogaja. To še ne pomeni, da je naša psiha čist znorela, čeprav bi tukaj rekla pa vseeno. Mi imamo vseeno pa tudi ljudi, ki so, pa bom rekla, psihični bolniki, ki imajo težave in ki rabijo strokovno pomoč in včasih se v takih paranoičnih trenutkih, preganjavic in podobnih stvari lahko skriva tukaj neki potencial, tudi kakšne psihične bolezni, ki pa bi bilo potrebno potem se tudi za strokovnjaki o tem pogovarjati. Ne? Toliko je ostalo še neizrečenega, nedorečenega pri tej nadvse zanimivi temi, pa vendar čas naju preganja. Morda ob koncu samo še čisto na kratko. Večkrat slišimo, da imajo otroci namišljene prijatelje. Mateja, pa so res ti prijatelji tako zelo namišljeni? Ja, dobro vprašanje. Jaz imam v Sloveniji, da sem omejila na Slovenijo, veliko staršev, ki me kličejo, ki imajo njihovi otroci, ali po noči govorijo v neznanih jezikih, ali da imajo potovanja v neznane dežele, ali da po noči sedijo in se pogovarjajo z nekom, ali da celo predstavijo te svoje prijatelje, ali da jih nekdo celo prihaja strašiti po noč, ne? Ali da se jim manifestirajo te prijatelji, da jim odpirajo pipe, da se voda pretaka vroča, hladna, pa ničesar ne odprejo, ali da se lučke prižigajo, pa niso vtičnice aktivirane. Torej, jaz imam teh izkušenj ogromno. In vsaka stvar je zelo individualna. Lahko povem samo to, da je treba vedeti, da smo mi zelo omejeni z našim razumom, kaj vse okrog nas biva. Da je okrog nas na tisoče različnih bitij, ki jih mi ne vidimo in s katerimi nimamo v bistvu nič slabega, ampak imamo neko sožitje, živimo skupaj z njimi. Otroci so pa izjemno senzibilni za te stvari. Sploh ti, ki so zdaj torej teh kristalnih, mavričnih otrok, tudi indigo otroci, ki so zelo spiritualni, znajo oni že videti, oceniti. Ker so tako majhni, se ponavadi bojijo teh stvari ali pa se celo znajo s tem pomiriti in pogovarjati. Tukaj je potrebna strani staršev jaz pravim, pravilen pristop, da se mi pogovarjamo z njimi, da jih ne zavračamo, da jih ne potolčemo, ampak tudi na tak način, da pa ne postanemo
da jih tako ne dvignemo superiorno, da jih odlepimo od tal, da oni pozabijo, da so oni tukaj fizično in da je to nekdo, ki ni tukaj fizično drugim ljudem vidljiv in da je lahko za druge ljudi to problem, ker nas razumejo. Torej, treba je to neko mejo iskati, da jim ti prijatelji, če so težave z njimi, jih je treba nagovoriti, se treba vse z otroce, torej mi smo odgovorni za svoje otroke, da jih nekako zaščitimo, da niso v stiskah, da potem tudi ne zbolevajo, se rušijo imunski sistemi, astme, ogromno takih stvari se lahko zgodi. Ko se potem otroci začnejo zapirati ali po noči celo močijo posteljo, torej stiskajo jim. Takrat rabimo mi te otroke svoje zaščititi in se pogovarjati z njimi in se tudi jasno postaviti za njih in se s to energijo pogovoriti in zahtevati, da odide, da zapusti prostor. Včasih je treba za svečo, z žajbljem, z nekim blagoslovom prostor prečistiti, prezračiti, mogoče zamenjati posteljo na drugo stran. Drugače pa pravim če so pa to neki prijatelji, ki otrokom omogočajo neki stik, je pa treba na nek način tako pravilno ravnati, da pravim, da se totalno ne odlepijo, pa da jih še vseeno mi razumemo. V tokratni oddaji so bili z vami intuitivna svetovalka Mateja Bavtar in Barbara Polutnik-Brusnik. Prihodnjič bo z nami dr. Jurij Gorjanc, kirurg, gorski reševalec, zdravnik letalec, alpinist, član večjih alpinističnih odprav ter človek izjemne skromnosti, ponižnosti, preprostosti, širine, hvaležnosti. K poslušanju Odstiranj vas vabim znova čez 14 dni. Odstiranja. Oddaja, kjer bomo pogledali preko navideznih meja.